zdravo. Jaz sem Kaja Šeruga in delam svoj magisterij v okviru Global Studies Program. To je partnerski program med 5 univerzami po svetu. Jaz sem delala prvi semester v Nemčiji, v Berlinu, drugi semester v Buenos Airesu, v Argentini. Zdaj se pojavljam iz Delhija v Indiji, kjer študiram na Jawaharlal Nehru univerzi. Največja pridobitev študija v tujini, poleg seveda izobrazbe, so, kar se mene tiče, vse te praktične stvari, ki se jih človek nauči. Specifično v mojem programu je pa velik plus to, da imam sošolce iz več kot 20 različnih držav, sošolce, ki prihajajo iz Afrike, iz Azije, iz Amerike, veliko tudi iz Evrope. In vsak v bistvu iz svojega področja, svojo specializacijo. Tako da velik del je, kaj se naučimo v razredu, še večji pa to, kaj se naučimo izven razreda, čist v pogovoru en z drugim in seveda tudi v pogovoru s potem z lokalnimi študenti v Indiji, Argentini in drugod. Štipendija mi pa zelo pomaga pri študiju, ker zaradi same selitve, praktično vsake 4-5 mesecev se selimo na drug kontinent, je seveda nemogoče najti službo, obdržati službo. Tako da brez te štipendije bi se mogla kar pošteno zadolžiti. Na srečo so sicer šolnine res minimalne v tem programu, ampak enostavno stroški, kot je najemnina, hrana in seveda leti, bi si težko privoščila vse to brez ad future na pomoči. Tako da hvala in lep pozdrav iz Indije. Pozdravljeni, moje ime je Ana Vihar in trenutno študiram na podiplomskem študiju prostorske in urbane sociologije na Tehnični univerzi v Berlinu. Študije na univerzah v Berlinu se od študija na univerzi v Ljubljani razlikuje predvsem v obliki podajanja znanj. Tu imamo namreč predvsem seminarje, na katerih obravnavamo predhodno prebrano literaturo, skoraj nikoli pa nimamo teh tipičnih ex-katedra predavanj, ki bi se zaključila s klasičnim preverjanjem znanja v obliki izpita, kot je bilo to v navadi v Ljubljani. Kljub temu, da imajo tukaj študente kar nekaj priložnosti, da se zaposlijo na raziskovalnih projektih univerze, pa se v okviru predavanj veliko manj spodbuja empirično raziskovalno delo študentov, kot je bilo to v Ljubljani. Drugače so tukaj predmeti zastavljeni veliko bolj interdisciplinarno, saj se organizirajo v sodelovanju z Inštitutom za arhitekturo in urbanizem, tako da na seminarjih sedimo študentje z različnih študijskih smeri. Prav tako pa si je kurikulum moč oblikovati zelo svobodno, saj skoraj polovico predmetov predstavljajo izbirni zaprti in odprti predmeti, katere je moč upravljati na različnih fakultetah in tudi na drugih univerzah v Berlinu in Potsdamu. Tako da to priložnost sem izkoristila tudi sama in mislim, da skoraj več kot tretjino predmetov opravljala na drugih univerzah ter tudi na drugih fakultetah znotraj univerze. Sem Hana Havlina. Letos sem zaključila magisterij iz socialne in kulturne psihologije na The London School of Economics and Political Science. Za socialno in kulturno psihologijo sem se odločila zaradi tega, ker se mi zdi, da je v trenutnih, zelo razburkanih družbeno-političnih časih eden od najbolj aktualnih študijev, ki nam lahko pomaga razumeti, kaj se dogaja v svetu, zakaj se to dogaja, kaj pomenijo stvari, kot so nacionalna identiteta, verska identiteta. Cel kup je pridobitev študija v tujini. In sicer eno od prvih je seveda socialno omrežje, to, da imaš prijatelje iz vse povsod, ki bodo tudi v prihodnosti zavzemali različne pozicije, ki nam bodo omogočale razno razna sodelovanja. Poleg sošolcev tudi akademiki, tudi zdaj recimo z organizacijo Tedna možganov in skupine Presinapse, lahko v prihodnosti vabimo profesorje iz tujine, ki morda drugače ne bi prišli, medtem ko že zaradi poznanstv so bolj nagnjeni, da se naprej povezujemo in vključujemo v razno razna sodelovanja. Poleg tega pa tudi sama perspektiva. Nikdar nisem razumela sebe in slovenskega okolja tako dobro, kot potem, ko sem ga zapustila. Šele skozi to razliko in primerjavo lahko zares dobiš poglobljeno razumevanje to, kaj pomeni naš kulturni kontekst,
The London School of Economics je res posebna ustanova, leži v samem centru Londona, ki je že tako globalno mesto in stičišče vseh možnih debat in polemik. In LSE res dela na tem, da se postavi v center globalnih debat. Vsak teden vabi cel kup najbolj priznanih ekspertov iz vsega sveta. Je univerza, ki ima največje število javnih predavanj, tako da res vsak teden lahko poslušaš najbolj znane ekonomiste, politike, družbene znanstvenike, naravoslovce. Res si v centru najbolj novih, inovativnih idej. Vsi okrog so zelo polni entuzijazma in iniciativnosti, res pogovori, ki jih imaš tam, so neverjetni. LSE se res loteva psihologije s tem, da preučuje posameznike v celotnem kompleksnem družbenem kontekstu, tako da iz tega vidika v bistvu sploh nisem zares imela drugih alternativ pri izbiranju študija in smeri. Brez štipendija Ad Futura si ne bi mogla privoščiti takega študija, ker bi bilo res škoda, ker Slovenija ne ponuja nič primerljivega. In zdaj imam tudi priložnost neka nova, sodobna znanja prinesti nazaj v Slovenijo. Tako da sem res izjemno hvaležna za to priložnost. Pozdravljeni, moje ime je Neža Hren in trenutno upravljam podiplomski študij pravnih znanosti na Georgetown University Law Center v Washingtonu, D.C. Ker me je že od nekdaj zanimalo mednarodno pravo, predvsem ustanovitve mednarodnih tribunalov, sem se odločila za specializacijo v mednarodnem pravu in resoluciji sporov. Programi so zasnovani tako, da ni tradicionalnega poučevanja, kjer bi profesor poučeval študente, ampak je poudarek na sodelovanju študentov med predavanji, ki seveda s svojimi izkušnjami in različnimi tradicijami popestrijo diskusije. Tako se lahko vsak študent vsaj malce nauči recimo o političnem redu v Argentini ali pravnem redu v Franciji. Ob vsem skupaj pa seveda pridobiš dosti prijateljev iz celotnega sveta. Za konec bi se res rada zahvalila skladu za to štipendijo, ki mi ogromno pomaga pri študiju, ki seveda v Ameriki vsekakor ni poceni. Ta štipendija pomaga pri tem, da se lahko posvetim študiju in spoznavanju Amerike, kar drugače mogoče ne bi bilo možno. Tako da res najlepša hvala. Sem Eva, trenutno sem v Barceloni, kjer na Barcelona Graduate School of Economics dela magisterij iz ekonomije. Največjo razliko med študijem v tujini in študijem doma sigurno naredijo ljudje, s katerimi si okrožen. Moji sošolci in profesori prihajajo iz celega sveta, iz najboljših šol, iz najrazličnejših kultur in skozi vsakodnevno sodelovanje z njimi se lahko naučim veliko več, kot bi se lahko iz katerekoli knjige naučila doma. Sigurno je pomembna razlika tudi to, da nisi blizu svoje družine in prijateljev in je mogoče na začetku zato manj udobno, ampak na nek način te to prisili, da se osamosvojiš in mogoče napreduješ tudi na osebnem nivoju. Za Barcelona Graduate School of Economics sem se odločila, zato ker ima šola odličen sloves in tesno sodeluje tako z javnimi institucijami, predvsem z evropskimi institucijami, kot tudi z tistim delom zasebnega sektorja, ki zaposluje ekonomiste. Zato se mi zdi, da se mi bo po končanem študiju tukaj odprlo mnogo vrat. Hkrati je šola razmeroma mlada in zdi se, da se profesori in drugi zaposleni močno trudijo za naše študente. Naši občutki, mnenja, predlogi so vedno poslušani in v veliki večini tudi upoštevani. To, da pa se nahaja v Barceloni, pa le dodaten plus. Brez Ad Futura štipendije se tega študija sigurno ne bi mogla privoščiti, čeprav življenje razmeroma načeloma ni drago, pa so šolnine za podiplomski študij v Španiji precej visoke.